Danes v novicah na Nova 24 TV ne spreglejte, vlada je potrdila osnutek proračunskega načrta za leto 2019. Ponižujoča proslava ob obletnici teritorialne obrambe. Direktorica Akosa porabila 1500 evrov dnevno za potne stroške. V novicah iz tujine pa v Nemčiji prejeli osumljence za umor novinarke. Dober večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Spremljate večerne novice na Nova 24 TV. Vlada je potrdila osnutek proračunskega načrta za leto 2019, ki določa finančni okvir za celotne javne finance in ga mora Slovenija, tako kot preostale države z evrom, najpozneje do ponedeljka poslati v Brusel. Dokument je enak zdajšnjim proračunskim načrtom, sprejetim že novembra lani. Bo pa že kmalu potreben rebalans. Vlada je na četrti seji potrdila osnutek proračunskega načrta za leto 2019, ki določa finančni okvir za celotne javne finance in ga mora Slovenija, tako kot preostale države z evrom, najpozneje do ponedeljka poslati v Brusel. Dokument je enak zdajšnjim proračunskim načrtom, sprejetim že novembra lani, bo pa že kmalu potreben rebalans. Dolg države naj bi nominalno ostal nekaj nad 32 milijardami evrov, zaradi gospodarske rasti pa se bo njegov delež v BDP-ju zmanjšal. Napovedan cilj je, da se v letu 2019 ta številka nakaže pri 66,6 odstotkov. Torej v tem delu nakazujemo počasno padanje deleža dolga v primerjavi z bruto domačim proizvodom in z tem delom postopnega zmanjševanja bomo nadaljevali tudi v prihodnjih letih, da dosežemo ta cilj. Prav tako je vlada potrdila predlog novele zakona o socialno-varstvenih prejemkih, ki ohranja denarno socialno pomoč in varstveni dodatek na enaki višini kot doslej tudi po 1. januarju 2019. Polna denarna socialna pomoč bo tako znašala 392,75 evra, varstveni dodatek pa 577,34 evra. Posledično bo treba v državnem proračunu za leto 2019 za transfere socialno ogroženim zagotoviti dodatnih 39,2 milijona evrov. Finančne posledice te spremembe zakona o socialno-varstvenih prejemkih so ocenjene nekje v višini 74,7 milijona evra. Kar pa se tiče vprašanja glede minimalne plače, lahko v tem trenutku napovem, da se bom prizadevala, da takoj v mesecu januarju povišamo minimalno plačo v skladu s koalicijsko pogodbo 4,5%. Vlada je tudi naredila piko pri prenosu investitorstva projekta drugi tir z direkcije za infrastrukturo na 2TDK. Ta pogodba se nanaša na pripravljalna dela, ministrica za infrastrukturo Alenka Bratušek pa je ponovila, da je v aneksu o prenosu eksplicitna zaveza izvajalca, da se odpoveduje zahtevku za dodatek v višini 2,5 milijona evrov. Po seji je izrazila še željo, da vlada v roku meseca dni potrdi investicijski program, do konca leta pa sprejme odločitev o sodelovanju zaledne države pri projektu. Ne želim prejudicirati nobene rešitve, prepričana pa sem osebno, da Slovenija ta projekt lahko spelje tudi sama brez držav. Če pa bomo ugotovili, da je sodelovanje ene ali več držav plus dodana vrednost, sem za sodelovanje. Glede privatizacije Nove Ljubljanske banke pa se sklepom vlade nadaljuje proces prodaje, ki naj bi potekal v skladu s časovnico, ki jo je izdelal Slovenski državni holding. Do konca letošnjega leta mora biti prodano najmanj 50% plus ena delnica. Mineva 50 let od ustanovitve teritorialne obrambe Socialistične republike Slovenije, pred sistema JLA, ki je služil totalitarni oblasti komunistične Jugoslavije. Zveza veteranov vojne za Slovenijo je ob tem jubileju pripravila proslavo. Proslava je ponovno spodbudila nove delitve v zvezi s slovensko osamosvojitvijo. Mineva 50 let od ustanovitve teritorialne obrambe Socialistične republike Slovenije pod sistema JLA, ki je služil totalitarni oblasti komunistične Jugoslavije. Zveza veteranov vojne za Slovenijo je ob tem jubileju pripravila proslavo.
Sprva so se udeleženci zbrali na Trgu republike nasproti stavbe državnega zbora, nato pa so se ob spremstvu policijskega orkestra sprehodili do gospodarskega razstavišča. Na proslavi, ki se sploh nikoli ne bi smela zgoditi, saj ponižuje vse Slovence, je bil slavnostni govornik prav predsednik republike Borut Pahor, na kateri je častil povezavo z vojsko, ki smo se ji uprli in se osamosvojili na podlagi zmage nad njo. Slovenska vojska ni neposredna naslednica teritorialne obrambe, kot je bila ustanovljena pred 50 leti. Po slovenski vojski je prvič zadišalo pred 28 leti. Šele po prelomnih spremembah teritorialne obrambe v začetku 90-ih let se je začela vzpostavljati vojaška sila nove države. Napoved proslave je sicer spodbudila nove delitve v zvezi slovensko osamosvojitvijo. V društvu Moris Kočevska reka so prejšnji teden z odprtim pismom Pahorju zastavili vprašanje, ali namerava z nagovorom na proslavi pritrditi poniglavemu razglašanju kontinuitete med socialistično in osamosvojitveno teritorialno obrambo. Glede obeleževanja ustanovitve teritorialne obrambe imamo potem takem lahko različne občutke in mnenja, vendar pa to nikakor ni dovolj tehten razlog za poglabljanje polemiko o nastanku slovenske države in slovenske vojske. Tudi nekdani predsednik osamosvojitvene vlade Lojze Peterle je Pahorjevo udeležbo na proslavi označil za sporno. Zato je v svojem pismu Pahorju izrazil pričakovanje, da bo kot predsednik republike razlikoval med teritorialno obrambo, ki je podprla JLA, in teritorialno obrambo, ki je skupaj s policijo v vojni za Slovenijo premagala JLA. Na posvetu z naslovom 28 let teritorialne obrambe Slovenije, predhodnice slovenske vojske pa je izjavil. Zame kot predsednika osamosvojitvene vlade je nezaslišano in je celo po mojem mnenju protiustavno, da je lahko prišlo do take proslave oziroma do pobude za take proslave in da ji daje ta veljavo dva po protokolu najviše stoječa Slovenca, predsednik države in predsednik državnega zbora. Da je bila mera polna, je udeležence, ki so se zbrali na Trgu republike, nagovoril tudi predsednik državnega zbora Dejan Židan. Ta je spomnil, da je bil prvotni namen leta 1968 ustanovljene teritorialne obrambe in nove doktrine splošnega ljudskega upora okrepiti obrambne sposobnosti tedanje države. A kot rečeno, zgodovina obira vijugaste in nepredvidljive poti. In na koncu je omenjena doktrina skupaj s teritorialno obrambo republikam ponudila edinstveno priložnost za dokaj samostojno obrambno organiziranost. Čisto drugačno, torej napačno zgodovinsko verzijo, pa je predstavil predsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo Ladislav Lipič, ki je v nagovoru zavrnil trditve posameznikov o dveh teritorialnih obrambah. A v društvu Moris Kočevska reka in Združenju za vrednote slovenske osamosvojitve so opozorili, da je poudarjanje kontinuitete med socialistično in osamosvojitveno teritorialno obrambo nesprejemljivo. Kajti takšne trditve so žalitev vseh omenjenih v mojem nagovoru. Nam, spoštovani, ni bilo potrebno pisati pristopnih izjav za prehod iz ene teritorialne obrambe v drugo. Naj omenimo še to, da je Pahor zagotovil, da na proslavi ne bo rdečih zvezd kot simbola Jugoslovanske ljudske armade in znaka teritorialne obrambe Slovenije. Po mnenju osamosvojitelja Toneta Krkoviča s tem, ko skrajno podcenjujoče slovensko javnost prepričujejo, da tam zagotovo ne bo nobene rdeče zvezde, dosegajo le nasprotni propagandni učinek, s katerim nam jasno sporočajo, da tudi če tam resnično fizično ne bo nobenega simbola bivše totalitarne Jugoslavije, bo pa nedvomno na kognitivni ravni vseh prisotnih na tej proslavi v polni meri in vsem siju sijala edinole rdeča zvezda. Na terenu je naša novinarka Ines Kumalič. Ines, kaj pravi na proslavo, ki ponovno deli narod, brigadir Tone Krkovič? Ja, lepo zdrav. Tako je, Aleksander, kot si že dejal, z menoj je brigadir slovenske vojske Tone Krkovič. Gospod Krkovič, kaj pravite na proslavo vojnih veteranov Slovenije, ki ponovno deli slovenski narod? No, ta proslava v prvi vrsti ni bila ena izmed njihovih proslav, kjer bi pač obeleževali kakšnega od dogodkov, ampak je bila veliko več. Na to proslavo so se pripravljali, kolikor vem, vsaj 2 leti.
Znamenit dogodek v kontekstu priprav, eden primarnih, je vezan na Radovljico. V eno tako dobo, kot smo zdaj v jeseni, dve leti nazaj, odkoder so pod tistim znakom, že zdaj zelo glasnim znakom, skovanko med Rdečo zvezdo in znakom Slovenske vojske, celo javno sporočili, da bodo obeležili 50-letnico in tam so se seveda pod vodstvom kolovodje teh dejanj, to je zadnji šef komunistične partije Slovenije, dobili takratni načelnik generalštaba, bi rekli danes temu, takrat je bil republiški štab teritorijalne obrambe, torej general Slapar, vodje veteranskih organizacij, ZVVS, Severja, pokrovim, in seveda večinoma poveljnikov takratnih pokrajin teritorijalne obrambe. In celo dali izjavo za javnost, v imenu vseh jo je dal, na žalost, bom rekel, general Albin Gutmann in takrat pod znakom tiskovanke prvič javno sporočil, da bo slovenska vojska čez leto, dobro leto dni, stara 50 let. No, od takrat naprej so potekale priprave, danes ugotavljamo zelo prikrite, tako da tudi to, kar smo ugotovili pred 10 dnevi v našem društvu Moris, bom rekel, iz verov naših prijateljev v njihovih vrstah, je bilo odkrito, bi rekel tako, iz ozadi, v napovedih javnih nismo mogli nikjer zaznati, da se bo tako, bom rekel, velika, obsežna proslava zgodila. No, ta tajnost priprav in tudi same izvedbe, če bi do tega prišlo, kaže na to, da je bil namen te proslave dokončno obračunati z osamosvojitelji, ki trdimo, da seveda naša slovenska vojska nima nikakršne sistemske kontinuitete z bivšimi oboroženimi silami, torej komunistične Jugoslavije. In še danes trdim, da je temu tako. Ne? No, seveda, ko smo ugotovili pod kakšnim znakom, tudi ta znak je nosil močno sporočilnost, kaj želijo doseči, ne? Smo se hitro lotili obrazložitev in seveda kompromitacije tega znaka. No in kot ste tako videli na proslavi sami, tu ni bilo ne tega znaka, ne nadomestnega, ki so si ga potem umislili. Torej, če nekoliko si sposodim vojaški žargon, mislim, da smo jo ubrali izjemno dobro taktiko, ki bi jo na vojaški način lahko opredelil tako, da smo začutili, da smo obkoljeni in da se obroč oži. In kot izkušen vojak nisem čakal na njihov obračun v obkolitvi, ampak sem se branil na način, da sem prej napadel, predno so oni izvršili napad. No in očitno uspešno smo skupaj z združenjem, torej društvo Moris, z združenjem VSO, skozi niz aktivnosti pač očitno prepričali velik del javnosti in na nek način tudi najbolj osrednjo osebnost, to je bil predsednik države in poveljnik slovenske vojske, bomo rekli, ne, oboroženi sil, sem želel reči, da se je odločil, kot se je odločil. Torej, moram reči, da sem bil kot vojak presrednečen nad njegovim postopkom, kajti po nekem stereotipu, če gre tako visoka osebnost na kakšnokoli preditev, po nekem defaultu razumemo, da jo gre počastiti, da gre izreči določena priznanja, se pokloniti in jo legitimirati. No, v tem primeru pa moram reči, da sem vojaško prijetno presrednečen nad manevrom, ki ga je vrhovni poveljnik naše vojske obral, da je šel na to prireditev, ampak z neznamenom počastitve, ampak soočenja z argumenti in, bom rekel, cenim, da z tako odločno, pokončno, lahko rečem, bi rekli tudi temu viteško držo, stopi na oder s pogledom iz oči v oči velikim manipulatorjem, ki so bili v tej dvorani, kjer je bilo, kljub temu, da so skrili vse njihove rdeče zvezde, je bila ena sama rdeča zvezda, simbolično govorim, in jim dal vedeti, koliko je stara slovenska vojska in koliko je stara slovenska država in celo spomnil jih na nekaj, česar bi se morali dobro zavedati, na nestorja slovenske osamosvojitve, dr. Jožeta Pučnika, in jim dal kritiko skozi to, da se vnašajo takšni razdori in manipulacije v javnost, ne, v tem smislu sporočila, da je slovenska mladina veliko več ve o tvorcu Apple-a, kot ve o Jožetu Pučniku in tako dalje. Ni spomembnih sporočil, ampak bistveno sporočilo pa je bilo to, da je od včeraj naprej slovenska vojska definitivno stara 28 let, s čimer se absolutno tudi osebno strinjam,
in da torej, ne moremo govoriti o nikakršni sistemski kontinuiteti z oboroženimi silami bivše komunistične Jugoslavije. To je bil, torej, včerajšnja proslavitev je bila zelo pomemben dogodek za nas in za zaustavitev teh manipulacij in bi zaključil svojo razlago s tem, torej parafraziral bi enega najpomembnejših udeležencev ali pa zagotovo najpomembnejši kolovodja teh manipulacij, to je mali, veliki manipulator in zanimivo je, kako se mu je vrnila kot bumerang njegova izjava izpred 27 let. Danes so dovoljene sanje, jutri bo nov dan, nič več ne bo tako, kot je bilo. Da, gospodje, nič več od včeraj naprej ne bo tako, kot je bilo. Od včeraj naprej natančno vemo, koliko je stara slovenska vojska, koliko je stara slovenska država in da tu med bivšo državo v vseh pogledih državnem, državotvornem kot v vojaškem pogledu ni nikakršne kontinuitete. No, če nadaljujem, kako pa komentirate udeležbo predsednika Pahorja? Mislim, da sem nekje v svojem prvotni razlagi nekaj odgovoril na vaše vprašanje, pa naj samo ponovim. Označujem jo kot, no, če greva nekoliko nazaj, pa da bo še kaj novega povedala, torej v svojem pismu obrazložitve prisotnosti je jasno zapisal, da je presojal pač situacijo 6 mesecev, nekoliko deluje nenavadno, za dolg čas, očitno je bil problem obsežen. Pa recimo, ne, tudi če je 6 mesecev, hvala Bogu, presoja je bila očitno temeljita in pravilna, tako da se je v prvi vrsti na osnovi te presoje odločil, da ne bo sprejel pokroviteljstva, že to je bil prvi signal organizatorjem, da jim ne bo šlo vse tako gladko, kot so si zamislili, da bi zlorabili, pravzaprav bil je namen zlorabiti institut predsednika države in poveljnika oboroženih sil, ne? Ampak da jim, to je bil signal, da jim ne bo šlo tako gladko, no seveda sama prisotnost, pa seveda je bila za nas nekaj nenavadnega, predstavljali smo si, da bo to potekalo čisto drugače in naši apeli, naša pisma, moje konkretno, tudi pismo gospoda Lojzeta Peterleta, predsednika prve vlade, je bilo nekako usmerjeno v to vrotenje predsednika, naj tega ne naredi, kajti predstavljali smo si vsi, da če bo obiskal to preditev, da bo tudi legitimiral njihovo tezo. No, zgodilo se je pa to, da je v bistvu izvedel en manevr, ki bi ga morda opredelil z besedami kontroverzno, glede na obči stereotip, ki sem ga pa že razložil, ne? In je prišel in izvedel pač to dejanje fenomenalno za moje poglede in zelo simpatično za me kot vojaka, kajti bil je izveden dober taktični manever, moram reči. Veliko bolje, da je bil in da je to naredil, kot da bi, zdaj vem, ne, kot da bi pač ne bil prisoten na takšni prireditvi. Brigadir Krkovič, najlepša hvala. Hvala tudi vam. Aleksander, toliko z moje strani. Hvala, Ines. Preiskovalci Nacionalnega preiskovalnega urada so zjutraj začeli izvajati hišne preiskave stanovanjskih in poslovnih prostorov na območju policijskih uprav Ljubljana, Maribor, Kranj, Novo mesto in Celje. Zaradi domnevne korupcije v zdravstvu preiskujejo 10 ljudi in 2 pravni osebi, nikogar od teh pa niso pridržali. 2 dneva potem, ko je državni zbor zavrnil predlog za imenovanje Primoža Dolenca na položaj guvernerja Banke Slovenije, je predsednik republike Borut Pahor podpisal ponovni poziv za zbiranje predlogov možnih kandidatov za ta položaj. Poziv bo v uradnem listu objavljen v petek, s tem pa bo začel teči 3-tedenski rok za zbiranje kandidatur. Slovenski državni holding je objavil javno povabilo vlagateljem, naj izrazijo interes za nakup 100-odstotnega deleža banke. Izkaze interesa pričakujejo do 26. oktobra do 17. ure. Glede na zaveze Evropski komisiji v zameno za odobreno državno pomoč pa mora država banko prodati do sredine prihodnega leta. Potem, ko je le dober teden po razkritju nekdani minister za javno upravo Boris Koprivnikar ostal brez nove vrhunsko plačane službe v BTC-ju, družba BTC pa je vrnila sporno dobljene frekvence 5G, v oči bode tudi, da je direktorica Akosa porabila 1500 evrov dnevno za potne stroške. Ja, gospa pač očitno rada potuje.
Potem, ko je le dober teden po razkritju nekdanji minister za javno upravo Boris Koprivnikar ostal brez nove vrhunsko plačane službe v BTC-ju, družba BTC pa je vrnila sporno dobljene frekvence 5G, ki so javno dobro, se zgodba iz Cerarjeve SMC, kot vse kaže, seli tudi proti Šarčevi LMŠ. Aleš Ivković, vidni član SMC, ki je bil celo njihov kandidat za poslanca, ter predsednik sveta Agencije za komunikacijska omrežja in storitve, ki je po poročanju Požar reporta tako rekoč ugrabila državne frekvence, naj bi pred dnevi prestopil v listo Marjana Šarca. Še več, bil naj bi celo kandidat LMŠ za novega člana nadzornega sveta Telekoma Slovenije. Odkar je Akos v primežu Borisa Koprivnikarja in direktorice Tanje Muha, se je število zaposlenih povečalo z 83 na 100. Za kar 39%, na skoraj 7,5 milijona evrov letno so se povečali stroški agencije. Očitno je Muha hitro pozabila na obljube pred novoletnim sprejemom agencije leta 2016, ko naj bi se na ves glas hvalisala, da bo celo zmanjšala stroške poslovanja. A dejstvo je, da je takrat Akos letno porabil 5,4 milijona evrov, sedaj pod vodstvom Muhe pa porabi že skoraj 8 milijonov evrov na leto. Mimo grede, Požar je dokazal tudi, da je Muho neposredno nastavil prav Koprivnikar. Požar reporče dodaja, da naj bi Muha neznansko uživala v vlogi direktorice, predvsem takrat, ko na stroške davkoplačevalcev potuje v tujino. Tudi zato naj bi bila tako rekoč večino časa odsotna. Številni se ob tem zgražajo, da se ji nepoznavanje področja telekomunikacij pozna že nadaleč, oziroma po nekaj izgovorenih stavkih. Zato tudi ni presenetljivo, da niti med sodelavci ne uživa kakšnega pretirano visokega ugleda. Še več, v Sloveniji naj bi se imenda smejala stroka, no Slovenija pa se smeji tudi Koprivnikarju, potem ko je v pismu Miru Cerarju ob izstopu iz njegove stranke zapisal, da SMC zapušča tudi zato, ker stranka zanj ni našla novih funkcij v Šarčevi vladi, je sedaj izjavil še, da ga je sram, ker je Slovenec. No pa poglejmo še na naš portal nova24tv.si, kaj je novega, mi bo povedal urednik oddaje Objektiv Jure Ferjan. Jure, pozdravljen. Lepo pozdravljen, Aleksander, lepo pozdravljene pa tudi drage gledalke, spoštovani gledalci. Na naši spletni strani veliko zanimivega, v spredju pa dogajanje v slovenski prestolnici Ljubljani okrog lokalnih volitev, ki bodo 18. novembra letos. Bliže smo volitvam, bliže smo uradni kampanji, bolj vroče je na tem področju političnega parketa. Občitno se v Ljubljani res obeta na pet zanimiv dvoboj med aktualnim županom Jankovičem in dr. Anžetom Logarjem, ki ga predlaga Slovenska demokratska stranka, podpirata pa ga tudi Nova Slovenija in Slovenska ljudska stranka. O tej zadnji podpori si lahko preberete v tem prispevku, drugače pa na naši spletni strani tudi že veliko napisanega o programu dr. Logarja za prihodnost Ljubljane. Na naši naslovnici si lahko preberete, kaj je predsednik države Borut Pahor povedal na veteranski Lipičevi proslavi, predvsem tisti del o slovenski vojski. Potem kolumna Jožeta Biščaka z naslovom Obraz upora aktualnem političnem oziroma družbenem dogajanju. Preberete si lahko tudi, koliko na posameznih agencijah namenjajo za potne stroške. Potem pod rubriko Novice si lahko pogledate, kaj je povedal dr. Mitja Štular, nekdani predsednik programskega sveta RTV Slovenija. V prispevku je na voljo tudi video posnetek zadnje oddaje Dialog, kjer je dr. Mitja Štular spregovoril predvsem o javni televiziji in pomenu pluralnih objektivnih medijev. Torej, potem še v nadaljevanju naše spletne strani rubrika Lokalno, zanimive zgodbe iz posameznih koncov Slovenije, rubrika Svet, sproščeno in kot veste na koncu naše spletne strani še zbrane kolumne iz posameznega dneva. Kot vidite, veliko zanimivega, vrednega vašega časa in pozornosti. Sedaj pa besedo vračam voditelju. Hvala, Jure. Bolgarske oblasti so potrdile, da so v Nemčiji prijeli osumljenca v povezavi s posilstvom in umorom bolgarske preiskovalne novinarke. V tej fazi preiskave so izključili, da bi bil umor lahko povezan z delom novinarke. Več pa v novicah iz tujine.
Nemški policisti so aretirali osumljenca umora bolgarske novinarke Viktorije Marinove. Tožilci so povedali, da povezave med umorom in njenim novinarskim delom zaenkrat niso našli. Marinova je na manjši televiziji TVN vodila pogovorno oddajo Detektor. Njeno truplo so našli ob reki v mestu Ruze na severu Bolgarije. Bila je posiljena, umrla pa je zaradi udarcev v glavo in zadušitve. Osumljenca, ki je po rodu Bolgar, so prejeli v torek zvečer. V vhoda na rabotata stignahme do lice, koje v sršnost v včerašnji den s nošti kisto beše zadržano. Aretirali smo osebo in jo zadržali v skladu z evropskimi mehanizmi za sodelovanje na področju varnosti. Ime te osebe je Severin Nadeždo Kresimirov, rojen je leta 1997 in je prebivalec Ruzeja. Lice to je Северин Надеждов Красимиров, роден 97-ма година в град Русе. Немшка полиция е потърдила да са 20-летнега мошкага аретирали у месту Штат при Хамбургу. Процес негове изрочитве в Българио се е зачел. Такшни постопки лахко траяйо некай дни али веч теднов. В хода на работата Med postopkom smo zbrali dovolj dokazov, ki osumljenca neposredno povezujejo z zločinom. Mesto prestupljenetu in sa žrtvata. Osumljenec naj bi bil povezan še z enim umorom in posilstvom. Dokazi naj bi pričali, da je šlo za spontani spolni napad, brez ozadi povezanimi z novinarskim delom žrtve. Na tej točki nimamo dokazov, da bi umor povezali z njenim profesionalnim delom, ampak ponavljam, prijetje storilca nikakor ne pomeni, da bomo prenehali delati na vseh mogočih hipotezah za motiv. Umor 30-letne novinarke je osupnil Bolgarijo in ostalo Evropo. 30. septembra je v svoji oddaji objavila intervju z novinarjema iz Bolgarije in Romunije, ki raziskujeta korupcijske povezave. V zadnjem letu je to tretja žrtev iz vrst novinarjev v Evropi, po Janu Kuciaku iz Slovaške in Karuani Galici iz Malte. Bolgarski premier Bojko Borisov je politične povezave z umorom zanikal in jih imenoval monstruozne. Podpredsednik Evropske komisije Franz Timmermans je bil med prvimi, ki so javno izrazili sum, da je bil motiv za umor politične narave. Na tvit je zapisal, da je novinarka umrla v boju za resnico o korupciji. Kulturna agencija Združenih narodov UNESCO pa je napad obsodila z besedami, da napadi na novinarje spodkopavajo temeljno človekovo pravico do svobode izražanja, svobode medijev in prostega dostopa do informacij. Bolgarija se po mnenju poročevalcev brez meja v Evropski uniji glede novinarske svobode uvršča na 111. mesto od 180 držav. Razširjena korupcija, nejasna lastništva medijev in domnevna dogovarjanja med novinarji, politiki in oligarhi so po mnenju poročevalcev brez meja stalna ovira za objektivno poročanje. Še pod posebnim pritiskom naj bi bili novinarji manjših regionalnih in lokalnih medijev, ki so pogoste žrtve neposrednih groženj lokalnih gospodarstvenikov in politikov. Bolgarski strokovnjaki sicer pravijo, da Marinova ni bila raziskovalna novinarka in da tudi način, na katerega je bila ubita, ni značilen za politično motivirane umore. Oglasilo se je tudi Društvo za pravice žensk, ki je navedlo, da je bilo v Bolgariji letos na podoben način ubitih že 19 žensk. Tajvanska predsednica Tsai Ing-wen obtožuje Kitajsko resnega izzivanja. Ogrožena naj bi bila mir in stabilnost v tej otoški državi. Država Tajvan je nastala leta 1949, ko so se po zmagi revolucije na Kitajskem privrženci generala Chiang Kai-shek umaknili pred komunisti na otok Tajvan. Država ni splošno mednarodno priznana. Dosedaj jo je priznalo 23 držav, 6 jih je priznanje preklicalo. Mednarodno priznanje ovira predvsem nerešen politični status. Sozemlja. Kitajska pa v boju za Tajvan uporablja vsa sredstva. Enostranska diplomatska ofenziva in vojna prisila niso škodovale samo med sebojnim odnosom, temveč so resno izpodbile status quo miru in stabilnosti v tajvanski ožini. Odnosi med Pekingom in Tajpejem so še slabši, potem ko je predsedovanje prevzela Tsai Ing-wen, ki je velika zagovornica tajvanske neodvisnosti.
Ves svet se ukvarja s širitvijo kitajskega vpliva, vlada, ki jo vodim, bo pokazala moč in odpornost Tajvana. Najboljši način za obrambo Tajvana je, da postane nepogrešljiv in nenadomestljiv za svet. Tajvan ima neodvisen politični sistem, svojo valuto in neodvisno sodstvo. Kitajska na vse mogoče načine pritiska na Tajvan, izvaja vojaške vaje v morju okrog otoka, pritiska na mednarodna podjetja, da na svojih spletnih straneh Tajvan predstavljajo kot del Kitajske in ga izključujejo iz mednarodnih forumov. Kot predsednica želim vsakogar prepričati, da ne bom nehala, pa tudi ne bom izzivala in s tem ogrožala čezmejne odnose, niti ne bom odstopila od volje ljudi in žrtvovala suverenost Tajvana. Sicer pa bodo v Tajvanu naslednji mesec lokalne volitve in predsednica je opozorila, da bo vsakdo, ki bi vplival na volilni postopek, trpel resne posledice. Peking je obsodila tudi širjenje lažnih informacij, ki imajo namen vplivati na zaupanje javnosti v vlado tik pred volitvami. Orkan Michael je ob svojem udaru na floridsko obalo že zahteval svojo prvo žrtev. Tropsko nevihto so tudi sicer spremljali močni vetrovi in deževje, zaradi katerih so bili poplavljeni mnogi domovi in neprevozne številne ceste. Vetrovi, ki so pihali s hitrostjo tudi do 250 km na uro, so pred seboj rušili drevesa in električne daljnovode, zaradi česar so veliki deli zvezne države Floride ostali brez električne energije. Po mnenju ameriškega nacionalnega centra za orkane je Michael najhujši orkan, ki je Florido prizadel v zadnjih stotih letih. Nisem vajena tako močnih orkanov, kot je Michael in zato se tudi nisem pripravila, kot bi se morala in moj dom je uničen. Najprej se je zrušilo podstrešje, vse se je dogajalo tako hitro, ko je udaril vihar. Nato se je udrla streha, vse je porušeno, vendar pa sem vesela, da smo vsi na varnem. Saj sem mislila, da bom ostala ujeta v ruševinah in se ne bom mogla rešiti. Orkan je prispel iz Mehiškega zaliva in z vso silo udaril ob vzhodno floridsko obalo, na svoji poti pa se je okrepil iz orkana prve kategorije v orkan četrte kategorije. Za seboj je tropski vihar pustil pravo opustošenje. V Mexico Beachu, kjer je udaril na obalo, so bile poplavljene ulice, uničene hiše, posod pa je bilo polno odpadkov, ki so plavali v vodi. Podobni prizori so pričakali reševalce tudi v Panama Cityju, kjer naj bi Michael najhuje udaril. Območja globoko v notranjosti Floride so bila poplavljena zaradi močnih udarnih valov. Na Floridi so sicer zaukazali preventivno evakuacijo prebivalstva. Bilo je zverinsko, popolnoma nečloveško. Prav zares se mi zdi, da je glede na škodo, ki jo vidimo okoli sebe, udaril tornado. Hitrost vetrov, ki se ni zmanjšala, je bila okoli 160 km na uro. Doživeli smo tudi obilno deževje. Poglejte okoli. Vihar je odnesel večino strešnih kritin. Po uradnih virih je orkan Michael do zdaj že zahteval eno smrtno žrtev zahodno od floridske prestolnice Tallahassee. Tropska nevihta se bo pomikala proti jugovzhodu ZDA, kjer pričakujejo oslabitev njene jakosti. Medtem pa je predsednik Trump na prizadetih območjih že razglasil izredne razmere ter svojim odlokom sprostil federalna sredstva za pomoč in obnovo. Podobne razmere so tudi v Alabami in Georgiji, vremenoslovci pa pričakujejo, da bo močno deževje prizadelo tudi Severno in Južno Karolino, državi, ki jo je pretekli mesec prizadel orkan Florence. Danes pa je dan za oddajo Polemika, ki jo pripravlja Franci Donko. Franci, kaj zanimivega pripravljaš za danes? Cenjene gledalke in gledalci, ne zamudite današnje polemike, kateri bom z Metko Zevnik, Borotom S. Pogačnikom in Andrejem Breznikom pozvali aktualno ministrico Ksenijo Klamfer, naj izpusti najmlajša politična zapornika v državi. Hvala, Franci. Poglejmo še vremensko napoved. Jutri bo sprva zmerno oblačno, po nižinah v srednje in vzhodne Slovenije tudi megleno, čez dan bo po večini sončno. Kakšne pa bodo temperature pa v vremenski napovedi, po kateri ne zamudite prispevka o tem, kako je tudi prva svetovna vojna v barvah. Jutri bo sprva zmerno oblačno, po nižinah osrednje in vzhodne Slovenije tudi megleno. Čez dan bo po večini sončno.
Jutranje temperature bodo od 5 do 10 na Goriškem in obmorju okoli 13, najvišje dnevne od 19 do 23, na Primorskem do 25 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo bo pretežno jasno. Zjutraj in dopoldne bo po nižinah megla. Na Primorskem bo pihala šibka burja. Dobrodošli nazaj v novicah na Nova 24 TV. Poglejmo še zanimiv prispevek. Prva svetovna vojna je po novem v barvah. Režiser Peter Johnson je črno-bele neme filme iz prve svetovne vojne spremenil v barvne 3D zvočne filme. S tem se je poklonil 100. obletnici konca vojne. Režiser Peter Jackson, med drugim tudi prejemnik Oskarja, je črno-bele neme filme iz prve svetovne vojne spremenil v barvne 3D zvočne filme. S tem se je poklonil 100. obletnici konca vojne. Legendarni filmski ustvarjalec je skrbno barval ure in ure arhivskih posnetkov ter jih opremil zvočno opremo. Želeli so, da uporabim njihove arhivske posnetke, ampak na način, ki bo presenetljiv. Niso vedeli, kaj imajo tam in tudi jaz nisem vedel. Vse življenje sem gledal dokumentarce iz prve svetovne vojne in nisem vedel, kako naj naredim nekaj, kar še ni bilo narejeno. Zvočno je filme opremil s pomočjo sodelavcev, ki so brali iz ustnic in tako ugotovil, kaj so vojaki govorili. Potem je 100 let starim posnetkom s pomočjo igralcev dodal zvočno podlago. Film z naslovom Nikoli se ne bodo postarali bo prvič predstavljen na filmskem festivalu v Londonu in hkrati na drugih prizoriščih v Angliji. Ko smo ga prvič testno pogledali, sem bil čisto šokiran. Vse do konca nisem vedel, da bo izpadlo tako dobro. Projekt je zastavil Britanski kraljevi vojni muzej pred 4 leti. Delo je potekalo režiserjevi rodni Novi Zelandiji. Pri restauraciji 80 ur filma je pomagalo več svetovno znanih strokovnjakov. Film je postal zelo čustven. Ko smo obarvali črno-belo, so obrazi moških nenadoma oživeli. In to me je presenetilo, nenadoma gledam človeško bitje. Včasih so filmi, kot je film Bitka za som, ki sem ga gledal večkrat na leto, a kar naenkrat gledam, kot da ga nisem še videl. Samo gledam njihove obraze in njihove izraze in postanejo resnična človeška bitja. Hkrati je Jackson poslušal več kot 600 ur zvočnih intervjujev z veterani in jih uporabil kot pripoved med posnetki. Medtem je ekipa pridobivala druge zvočne elemente, kot so zvok artilerijskega streljanja in min, ki eksplodirajo. Smo prvič gledali restaurirane posnetke, smo si mislili, to ni film o bitkah in vojnih taktikah, to je film o ljudeh, ki so bili v vojni. Kljub grozotam vojne film pokaže bolj detaljno sliko moških in mnogih najstnikov, ki so se pretvarjali, da so stari 19 let, da bi se lahko borili brez samopomilovanja. Ti fantje so šli skozi pekel, vendar jim ni bilo žal, je dejal Jackson. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, hvala za vašo pozornost. Čez nekaj trenutkov ne zamudite oddaje Polemika, ki jo za vas pripravlja Francin Donko, na to pa sledi še oddaja Tema dneva. Vaš voditelj bo Luka Svetina. Iz moje strani pa samo še lahko noč.